Dame in gospodje, reporter Milan Semponov na sledi resnice, danes na sledi ene zanimive zgodbe. Litvansko prehrambeno podjetje Čez je namreč na tržišče po eni raziskavi, da mlajše generacije imajo trikrat manj spolnih odnosov kot denimo generacije pred njimi, zato so naredili čip z zanimivim okusom, okusom ženskega spolovila. Verjetno, da pač to približajo tem, ki še tega ne poznajo. Danes pa sem tu v eni od večjih prehrambenih trgovin v našem mestu, dogovorjen sem namreč z eno od vodi nabave, hajm vidim ja, gospa Marta, pozdravljeni. Dobar dan. Ja, dobar dan, hvala, da ste si vzeli čas, torej, ali mene zanima predvsem to, ali bi vi na police kot ena od nabavnih v vaši trgovini dali čips z okusom ženskega spolovila, ki prihaja na tržišče. Jezus, kjer se čude, to pa zdaj ne vem, malo ste me dobili, zdaj presenetili ste me. No, ampak zanima me, če, ker vi to zagotovo poznate, obstaja kaka zakonska omejitev, da bi to imeli. Ti glede česa? Ja, čipsa z okusom ženskega spolovila. Ki je to čips? No. Dobro, kaj imate, prosim? Ki imate čips? Ne, pa tu se pogovarjam z gospodom iz radija. Ki imate čips? Tam, ko so čipsi, so čipsi. Daj, idi mali pogledat, no. Kaj je ta? Ja, čip za mi, ne? Kaj je gor krtača, kaj je to urejeno bolj, ali... Kak je naredo gor, kaj je napisano? Gospod, novinar me prišel vprašati, če bi mi to dali na police. Kam greš ti? Kam letiš? Ja, po čips, če si rekel, ata. Nimajo še, nimajo. Kaj za ata, krtača ali navadni? Daj, sem pridi, no, če ni. Ja, kdaj bote imeli? No, to jaz ravno sprašujem, ne, ker to je zdaj še v Litvi, pa tu zanimivo, da je petkrat dražji kot navadni čips. Ja, ne, najboljše, da je najcenejše. Zdaj, normalno. A kaj zdaj, kuj tak priješ? Do tega, ali kaj? To valja, da je dragi. Kdo pa je vzorec bil? Ali kako imate to? Koga zdaj sprašujete? Ne, kdo tu? O tu? Ona delikatese, ne. Pa pravim vam, da nimamo tega. A zakaj nimate tega? A ta nimajo. Ne mešaj se, zdaj počakaj, še nimajo. Kdaj bo to? Ja, ne vem, se to ravno sprašujem. Zdaj v Litvi je že... No, dajte, te ne. Kama jedla čips, ata? Ja, ti boš jedo, sigurno. Ja se tega tak prej najedo. To je dobro, daš to iti narda, otrok malo, mislim, veš, se zajmo ne rabi, zdaj ti podrobnosti iti. Samo tak, da ne je bolj na rogličke, brešalto. Ja, rogličke pa imamo, tam kaj? V pekarni. Vse pa so se rogličke, gospa. Zato vam pravim, dajte gor, to kaj imate v skladišču? Vse lavo, jaz plačam, pa pol blokirate. Pa če nimamo tega čipsa? Ja, pa ki je to, kaj v Avstriji imajo? Ne bi vedel, jaz sem vem, da v Litvi zaenkrat je. No, preveriš, pa to se dan spreveda do Graca se peljem. Preveri mi ti gor. Jaz, pa kam te jaz preverjala? Ja, mate, to te verige, bratske, sesterske, ali kaj? Boga se je tak nesposobne, cela Evropa, to ti čip žere, pa liže, edino mi ga nimamo. Ne, jaz sem samo prišel vprašati. Pa kaj te zdaj ti samo sprašuješ, pa tudi nič ne delaš. Pa kaj si nora, ali kaj si? Prej drugi z nekim vzorcem, ali kaj? Da probamo. Kaj te ti, ko hodiš, tak zazimate, razkuro? No, fantek, dajmo se obnašati, no malo pa mir. A da, kaj kabincem? Kdaj bo čips, ti pravim? Pa ne vem, jasno. Ja, zakaj pa si tu? Jaz nabavna. Jesus Kristo. Dobro, dragi dame in gospodje, ko slišite, stvar je še odprta, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.